danes v novicah med drugim. Evropski poslanci na obisku nuklearke, 50 let Društva vinogradnikov Šentjernej, 15. Črnfest uspešno pod streho. Lepo pozdravljeni. Prihodnost jedrske energije je odvisna od političnih odločevalcev, je v sklopu obiska slovenskih in hrvaških evropskih poslancev v jedrski elektrarni Krško dejal njen dolgoletni prvi mož Stane Rožman. V Evropski uniji je v prihodnje treba poiskati rešitve za stabilno oskrbo z električno energijo in ostalimi energenti. Do obiska je prišlo na pobudo evropskega poslanca Franca Bogoviča. Poslankam in poslancem iz obeh prijateljskih držav so predstavili dosežke na področju proizvodnje električne energije v jedrski elektrarni Krško, kot tudi razvojne načrte skupine Gen Energija. Varno obratovanje, to, kar v Krškem zagotovo imamo, konkurenčno proizvedena elektrika, ki omogoča razvoj družbe, sodelovanje v lokalnem prostoru so osnova za to, da lahko tudi delujemo naprej. Slovenija i Hrvatska smatraju da to uključuje i korištenje nuklearne energije koja ima potencijal da stvori dovoljne količine energije na jedan pouzdan, siguran način. Jedrska energija je v finančni uredbi Evropske unije uvrščena med vire energije, ki omogočajo prehod v nizkooglično družbo. Da je čas dozorel za drugi blok jedrske elektrarne Krško in seveda z vsemi načrti, ki jih imamo, nekako korakamo naprej. Pri načrtovanju projekta izgradnje drugega bloka Krške nuklearke še dodaja. Projekt je trenutno v drugi fazi, to je v postopkih umeščanja v prostor. To v praksi pomeni, da v Gen Energiji še nimajo partnerjev, ki bodo pri njem sodelovali. Ta faza prihaja v nadaljevanju in bo do same investicijske odločitve, ki bo najkasneje sprejeta leta 2027. Povsem jasno nam je in zavedamo se, da je prihodnost jedrske energije odvisna od političnih odločevalcev. Kljub zaostrenim sušnim razmeram, ki smo jim priča letos, nuklearka deluje nemoteno. S tem pa tudi zagotavlja stabilnost delovanja elektroenergetskih sistemov Slovenije in Hrvaške, ki imata v njej solastniški delež. Ob novih kolesarskih povezavah se ta čas v Kostanjeviški občini dela pospešeno izvaja še na eni pomembni naložbi. Izgradnja novega južnega mostu, ki vztrajno pridobiva svojo podobo, že zaradi zahtevnosti gradbenih del pritegne nemalo radovednih pogledov. Tik pred začetkom izvedbe pa je tudi druga faza obnove Vodeniške ceste. Potem, ko so lani temeljito prenovili odsek Vodeniške od gradu do Griča, bo zdaj v kratkem stekla obnova drugega dela. Predvideno je v drugi polovici septembra, da bi se ta zadeva začela odvijati. V proračunu je zagotovljenih 200 tisoč evrov za odsek, pač ko se je za prva etapa končala, pa tam nekje za odsek pa pod strm. Obnova pošteno načete ceste je že dolgo na seznamu želja tamkajšnjih občanov. Dela bodo poleg nove asfaltne prevleke vključevala tudi ureditev odvodnjavanja. Tampon se tudi obnovi, kjer je potrebno, tako da bo za lep čas potem urejena cesta. V prihodnje se nameravajo lotiti še preostanka Vodeniške ceste. Do vrha, do Ržiš bo še kar nekaj faz treba, ne, kar je le zelo slabem stanju, kakor gremo višji pred Ržiščem, je slabšem stanju, tako da bo še potreba. Druga faza bo po besedah Zagorca sicer končana do konca oktobra. Lovska družina Trdinov vrh pa je v Dulah pri Gabarju po 6 letih slavnostno namenu predala prenovljen lovski dom. Naložba je stala več kot 400 tisočakov. Glavni krivec za obnovo lovskega doma je domačin in podjetnik Ivan Kralj, ki je neposredno povezan z lovsko družino Trdinov vrh že več generacij. Naši dedi so po drugi svetovni vojni leta 1946 ustanovili to lovsko družino in mi danes nadaljujemo tradicijo njih, ki so delali, lahko rečemo, v težjih okoliščinah.
vendar so nam kljub vsemu zapustili marsikaj. Ker je dom v preteklosti zgorel, so se odločili, da ga obnovijo. Temeljni kamen zanj so položili avgusta 2016. Poleg tega doma pa smo se leta 2016 odločili in postavili temeljni kamen, da bomo bliže krajom, tako Gabrju kakor Brusnicam, postavili večnamenski lovski dom, ki ima glavni namen združevanja ljudi tega okoliša. Prenovljeni lovski dom v Dulah je tudi odlična izhodiščna točka za Gorjance. Za ta dom, ki ga vidite tle za mano, to smo sanjali že dolga leta nazaj, pred mnogimi leti smo se nekako odločili, da bi bilo pa tukaj dobro narediti neko strelišče in neke pripadajoče objekte, kot so hladilnica in en prostor. Lovska družina Trdinov vrh je bila ustanovljena pred več kot 70 leti in danes šteje 78 članov. Prenova lovskega doma pa predstavlja njihovo največjo naložbo. Ogromno je bilo vloženega prostovoljnega dela. Jaz to o urah ne morem niti govoriti, niti to, ker to se nekaj se je pisalo nekaj časa. Potem smo ugotovili, da je to vse brez veze. Zagrabili smo vsi, delali smo maksimalno, kakor smo mogli, vsak po svojih najboljših močeh. V prihodnjih letih želijo urediti še pokrito strelišče in kozolec. Leto 2022 je posebno tudi za prostovoljne gasilce z Otoca. Po 40 letih so namreč dokončno uredili lastništvo zemljišča, na katerem stojijo gasilski dom in parkirišča. Razveselili pa so se tudi novega gasilskega vozila. Novo vozilo predstavlja pomembno pridobitev, ki so jo pospremili z gasilsko parado. Je pa to vozilo novejše, se pravi, ima vse zmogljive lastnosti, večje, močnejše in ima prostor za 5 gasilcev in pa za vso potrebno gasilsko opremo, katero potrebujemo za naš požarni okoliš. Vozilo je namenjeno gašenju gozdnih požarov in jim bo še kako prav prišlo zaradi razgibanega terena, pravijo v društvu. Ima 210 konjev, je zelo močno, tako da zlahka premagujemo ta naš požarni rajon Hribovit. Spredaj imamo ugrajeno vitlo, tako da ni problema, tudi če ostanemo, kje se lahko sami pomagamo ali pomagamo drugim. Ima tudi rezervoar za 300 litrov vode, visokotlačno črpalko, 100-metrsko visokotlačno cev in motorno žago. V vozilu so ugrajena dva dihalna, izolirna dihalna aparata, kar nam omogoča prvi napad, ko prispemo na kraj nesreče, prvi notranji napad, kar je zelo pomembno, da se gasilci opremijo z dihalno tehniko in lahko posredujejo v zaprtem prostoru. Vozilo je torej primerno za prvo posredovanje, po potrebi pa se na kraj dogodka lahko pripeljajo še z drugim vozilom. Da se bo potegoval za župana mestne občine Krško na letošnjih lokalnih volitvah, je kot neodvisni kandidat napovedal 55-letni Janez Kerin, zadnjih 12 let zaposlen kot višji kriminalistični inšpektor na Nacionalnem preiskovalnem uradu. Kerin je zadnja 4 leta predsednik nadzornega odbora občine. Do nedavnega je bil na čelu kulturnega društva Leskovec pri Krškem, drugi mandat pa je predsednik sveta Krškega javnega sklada za kulturne dejavnosti. Bistveni poudarki mojega programa so izboljšati gospodarski in obrtniški razvoj mestni občini Krško, potem nuditi mladim družinam boljše in kvalitetnejše življenje in ustvarjanje njihovega domicilja v naši domači občini in pa seveda nadgradnja obstoječe in osvežitev obstoječe infrastrukture v naši občini. Kerin kandidira kot strankarsko neodvisni kandidat s podporo in podpisi volivcev. Svoje prednosti vidi v dozdajšnjih izkušnjah, tudi kot prvi nadzornik občine. In kot takšen sem dejansko spoznal zelo podrobno delo te mestne občine Krško, kakor tudi delo, ki ga upravljam po poklicni liniji, se pravi, natanko vem, kaj se ne sme delati in kako se mora delati. To pa želi prenesti tudi na lokalno skupnost. Podporo njegovi kandidaturi je med drugimi izrazil predsednik društva Modra smer Mitja Valentinc. Moram povedati, da je zelo dober, kredibilen kandidat. Mi smo se takrat odločili, da bomo
na nadzornem odboru dali še to funkcijo, da se o tej podpori odloči, ker nas je zaprosil, če bi postali njegov zastopnik. Pogledi na razvoj mestne občine Krško in program dela Društva za participacijo občanov Modra smer so sicer sorodni viziji Janeza Kerina. Zdaj pa v šentjernejsko občino. Mineva pol stoletja delovanja Društva vinogradnikov Šentjernej, v katerem se lahko pohvalijo svojim enološkim laboratorijem, ponosni so tudi na to, da je v društvu pet večjih kleti. Visoki jubilej so obeležili slavnostno akademijo. Vinogradniška tradicija v Šentjernejski dolini je bogata. V petih desetletjih ni manjkalo ne dogodkov, ne pridobitev. Najbolj ponosni smo zagotovo na pridobitev tole našo vinogradniško klet. Leto smo jo predali svojim namenom in zdaj bo služila za promocijo vina in vinogradništva. Skozi leta je društvo zamenjalo več predsednikov, spreminjalo se je tudi število članov. Število članov je bilo takrat okrog 300, zdaj je to malo pal, nekaj jih je pomrlo, nekaj imamo mladih, pa tudi upadanje vinogradništva je tudi pri nas. A več kot 200 dejavnih zdajšnjih članov pelje vinogradniško tradicijo v Šentjerneju naprej. Vinska kultura Šentjernejčanov se zelo dviguje, to smo videli tudi na prireditvi, ki je bila pred kratkim na Jernejevem, na večeru Penin in na festivalu Šentjernejski vin, kjer se je dejansko poskušalo in degustiralo najrazličnejša vina. Že vrsto let sodelujejo z novomeškim kmetijsko-gozdarskim zavodom. Lahko rečem, da skozi leta kakovost šentjernejskih vin zelo narašča, v zadnjem obdobju tudi kakovost penin. Šentjernejsko vinogradništvo in vinarstvo sta vpeta tudi v turistično ponudbo občine. Ena izmed teh velikih prepoznavnosti so tudi te naši lepi vinogradi, ta žlahna kapljica, ki jo predelujemo in tudi vse teh letih delovanja in ukvarjanje z vinarstvom, seveda smo imeli še tudi nekaj kraljev cvička. A so zagotovo še rezerve. Za konec pa še v Črnomelj. Vrata je zaprl 15. Črnfest, festival dobre glasbe, gledališča, smeha, kulinarike, športa in otroškega rajanja. Mladi iz treh belokranjskih organizacij so letos pripravili najzajetnejši program do sedaj in ga uspešno zaključili. Zadnji teden je priljubljeni festival postregel tudi s teniškim turnirjem dvojic na igriščih teniškega kluba Loka. Sicer se trudimo, da privabimo na ta turnir čim več študentov in tudi v teniški klub oziroma k tenisu. Naj omenim še, da smo leto začeli teniško šolo tudi za otroke, tako da je ta teniški turnir dejansko nek zaključni dogodek letošnje teniške sezone. Nad organizacijo in ponudbo festivala je bil navdušen tudi župan. Pomemben dogodek v mestu Črnomlju, ki dejansko popestri to naše poletje, popestri našo ponudbo in lahko rečem, vsak večer srečam veliko ljudi, veliko zanimivih ljudi. Predvsem pa je program tako pester, da sem siguren, da lahko vsak najde nekaj za sebe. Tudi najmlajši se je bil grajski atri ob sredah poln nasmejanih otrok. Tokrat so si ogledali predstavo City teatra Ješ, ješ, ki je otroke naučila pravilnega ravnanja s smetmi in recikliranja. Program se je nadaljeval z akustičnim koncertom pop-rock skupine Društvo mrtvih pesnikov. Organizatorji, klub belokranjskih študentov, Mladinski kulturni klub Bele krajine in Mladinski center Bit so z obiskom zelo zadovoljni. Na vseh področjih smo zelo zadovoljni. Malo smo utrujeni, ampak je vredno. Letošnje dogodke je skupno obiskalo okoli 5000 obiskovalcev iz vse Slovenije in sosednje Hrvaške, festival pa je nedvomno doprinesel k poživitvi Črnomlja in celotne Bele krajine. Preden se poslovimo, še povabilo k ogledu županove ure. Ob 8 se nam bo v studiju pridružil župan občine Straža Dušan Krštinc. Hvala za pozornost in prijeten večer.